vroče krvanje, čeprav zelen. Dobri mali zmajček je goreč junak iskren. Če svet je kdaj nemaren, tvegan in nevaren, moramo takoj zaklicati. Pohiti Tabaluga, prileti takoj. Pridi sem in nam pomagaj, položaj je grozen, daje joj. Tam gre Arktos in kompanjoni, udobci zoprni. Planet bi radi v ledeno kocko spet in spet začarali. Pridi Tabaluga, postani velik močen zmaj. Uči se leteti, moraš si želeti, da svet bo srečen kraj. Le pohiti Tabaluga, prileti takoj. Skupaj s tabo Tabaluga bomo zmagali, nič se ne bo. Poslednji svoje vrste. Oprosti, da sem te prestrašil. Nisem vedel, da je roža zasedena. Že dobro, za hip sem pomislil, da me hoče zgrabiti Arktos. Arktos? Je kdo rekel Arktos? Ste rekla antilopa? Spodaj se zelo slabo sliši. Že prvič si dobro slišal. No, jaz sem Rubi, to je bzz. Jaz sem kopač. Šment, najbrž sem nekje narobe zavil. Mami mi vedno govori, da ne smem kopati preblizu snega. Tak si kot bez, če je blizu ledonje, je nekam živčen. Brez skrbi, gotovo ima zlobni Arktos dovolj drugega dela, kot pa da nam nagaja. Kaj je narobe s to rečjo? Neumni pingvin jaka! Ničesar ne vidim skozi teleskop, takoj ga popravi! Ja, Arktos. Je že bolje? Kako krasen travnik, ljubek, barvit. Unisimo ga? Vdani in zvesti privrženci, stopili bomo na zadnjo stopnico stopnišča usode. V zgodovino se bom zapisal kot Arktos veličasni, ljubljeni vodja velikega in ledenega naroda. In kot nasploh skromen fant, z vsakim briljantnim pohodom sem bliže temu veličasnemu dnevu, ko bo v svet popolnoma uklenjen v čudovit led, namesto teh smešanih barov. prosim, zbudite se. No, po konci. No, če imate dovolj lepotnega spanca, po konci in zavekomaj zamrznite ta grdi rožnati travnik. Smigajte se! Čas zime je! Ha, ha, ha!
to sta kaj slišala? A grmi? A je potres? Je Arktos! Pazi! Pazi! Pazi, pazi! Pazi, Šelena! Kam pa naj se zdaj sploh skrijemo? Kamorkoli, kar za mano. Še ena mojih fantastičnih zmag! Čisto. Hladno, idealna snežna pokrajina in... Packa, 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 mene srbato, drevo! Napad! Kopal bom, dokler ne bomo varni pred Arktosovimi snežnimi bombami. Kako boš povedal? Svojim super čutom zaznam razdaljo, smer in... Au, aj, aj, sa! Zaznal sem, da sem se v nekaj zaletel. Pripravi se na vzlet, tepec! Ja, prav. Gremo! Hitreje, butot, spremagli se! Hvala, bom jaz naprej. Prav. Tamle je. Niže, niže! Sej nižam, nižam! In mam ga, sem priditi. Više, više! Že višam, že višam, višam, višam. Kaj pa je sploh tu? No, nekam leseno je, ja, leseno je gotovo. To je korenina drevesa, tepček. Glejta, premika se. Tako, le naprej, tebec. Imam ga, že gre. Polili, vsak trenutek. Ojoj. Uspelo mi je. Izpulil sem grdobo. V ledeno mesto! Ojoj, nekdo je pri belem dnevu ukradel drevo! Je vse v redu? Udaril sem se v to stvar, karkoli je že. Mislim, da smo v nekakšnem gnezdu. Živjo, kaj se tukaj dogaja? Tako, kaj ni ljubko? Sem rekel, ali ljubko, šuhu? Kaj pa je? Ne govori s starim prijateljem Arktosom? Že vem, ogovoriti bi te moral s polnim imenom Osuhu Buhu Fongov. Povej, kaj pravi tvoja bistra steklena krogla. Je konec že blizu? O, zelo blizu, vaša ogromnost. Krogla vse pokaže brez skrbi. Končni razplet se bliža. Razplet? Je to dobro? To je dobro, ne? Odlično, Arktos. Prav zdaj se končuje eno poglavje v tvojem življenju in pričenja se novo. To je zarja novega začetka. Tistega, ki bo trajal 1000 let. Na to bom pil? To je čudno. Res? Sploh ne? To je frape letnih 57 iz moje kleti. Ne pijača, vaša brezčutnost. Hotel sem... Česlo, bedak! Ničil si trenutek zmagoslavja! No, še nikoli nisem videl takega jajca. Kar zmrazilo me je. Oblakov ni več. Mogoče se bo otoplilo. Meni je že toplo. Wow, ni čudno. Jajce je vroče. Sonce ga je aktiviralo. Pazi, nekaj se dogaja. Kopač nazaj v tunel, brž. Ne, previsoko je. Kopač je ujet. Teci!
kaj je to? Otročiček. Čigao pa je? Ne vem, ampak gotovo je lačen. Pridi bez! Živijo. Živijo. Pozdravljen v Zelandiji. Na pomoč, na pomoč, alarm, alarm, alarm. Dvignite preplah, vsi na krov, k črpalkam, na položaje, spustite rešilne čevlje. Utišni povej bistvo. Na, letel sem okoli po svojih opravkih in iskal mrtvo hrano, saj veste, kot po navadi. No, iznenada pa spodaj v luknji, kjer je bil včasih bor, zagledam, veste kaj. Poveže! Kaj? Zmajevo jajce. Zmaja. Zmajevo jajce, bolj natančno, vaša strahopetnost. In to prav pod drevesom, ki ste ga tako odločno izpulili, ne? No, no, vi že veste. To ni res. Ne gnusni ognjeni zmaj. Ne tukaj. Zakaj jaz? Zakaj? O, ti si kriv šuhu buhu vonko. Misliš, da te imam tu za okras? Zakaj mi nisi povedal, kaj se dogaja? Vse sem razložil o zmrznjeni. Ampak najbolj gluhi so tisti, ki nočejo slišati. Gluh sem kaj? No, tole grem sam poslušat. Pripravi kroglo, pokaži mi jajce. O, zunaj je, na prostosti. Lahko je kjerkoli in topi mojo dragoceno pokrajino. Celo tukaj. Še ne, vaša mrzlost. Z drugimi stvarmi se ukvarja. Da lahko vidiš? Naj pogledam. Kaj? To je on? To je mogočni zmaj? Ta plitlikovec! Ne vem, kaj rad ješ, ampak mogoče ti bo tole všeč. Pozor! Pozor, skrijte se! Arktos, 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 Arktos gre. Arktos? O, ne! Skoči noter. Kaj je Arktos? Bolje, da ga ne spoznaš. Previsoko sva. Spusti se. Gospod, to je zmaj, ki bruha ogen. To je zmajček, Jaka. Spusti se dol, ali pa boš zmrznen. Ja, vaša neizprosnost. Le kaj bi rad? Zakaj je prišel v dolino? O, kaj naj storimo? Aha. Oh, wow, zakaj se ta zoprneš ne spravi na koga svoje velikosti? Ali na koga večjega? Ko bi le bil kdo večji od njega, potem bi se brigal zase. Hej, hej, kam pa greš? Nazaj, če ne te bo Arktos dobil. Oh, kaj pa počne? Velikanske stopinje dela. Tam, Žaka, tam, v botlini, pristani pri skali. Topiti sem se začel. Kateri je Arktos? Ta strašni. Poglejte velikost teh stopin. No, zmaj mora biti velikanski, ogromen. Baterija! Naprej! Okrogle bil zmaj videti precej manjši. Čestitam, zelo bistr dečko si. Ja, zdaj pa vem, kdo si. A res? Ja, jasno, ti si junak. Nesaja pozna vsakogar v vsakem kotičku te doline. Če kdo ve, kateri družini pripadaš, je to ona. A tamle živi? Boš videl.
Ne sajo. O, moj bog, je to res? Dobrodošel pri nas, že dolgo časa čakam na te. Sem morda želva? O, ne, si nekaj veliko bolj čudovitega. Pohiti, moramo takoj udariti. Pastjena, red, gospod. Odlično, hmalo bom pogasil zmaj ogen. Zmaj? Le, kdo bi si to mislil, kaj? Slišal sem zgodbe o zmajih, nisem pa mislil, da bom kakšnega spoznal. Zgodbe? Ja, moj oče jih zna. Moj tudi, vse o slavnem zmaju z imenom Tirion. Vsi poznajo Tiriona. Govorijo o tvojem očetu. V rajski dolini je legenda. Moj oče. Ampak Tirion je živel že zdavnaj. Kako je lahko njegov oče? No, razumeti morate, da je izvalitev zmajevega jajca najredkejši pojav vsej naravi. In na srečo se je to zgodilo zdaj. Časi so namreč taki, da zmaja res potrebujemo. Opazil sem zmaja. No torej, kaj še čakaš? Vaša zmrznjenost ogromnje. Pojdi za zmajem, ali pa te bom jaz osebno zmrznil v vavo za morske pse. Teci, tebe hočejo, malček, teci. Skrimo se! Jema bomo že pokazali. Ti, pusti mojega prijatelja pri miru. Joj, na pomoč, na pomoč, Arktos, na pomoč, no. Zelo dobro. Tamle je, pripravi past. Nared, nameri. Arktos je kepa iz plundre. Kaj? Kdo me je zmerjal? Jaka? Ujemi nesramnega glotavca! Skala! Ne, kopač, ne! Na pomoč! Tabaluga! Presneti zmaj! Imam ga na muhi, gospod. Vrzi mrežo, vrzi mrežo! Ja, zmaj moj! Vse je v redu, pridi! Uspelo nama je! Meni je uspelo, domišljavi pingvin. Zdaj pa dvigni dragoceni tovor! Bes, Rubi? Lahko ju rešiš, ledene ječe, malček. Uporabi svojo ognjeno sapo. Tvoj ogenj se bo sčasoma ukrepil, dotlej pa se moraš paziti Arktosa. Nič se ga ne bojim. Ja, resnično si Tirionov sin. Tukaj smo, Zmajeva gora. Tu si je veliki zmaj, Tirion, ustvaril dom. Odpravi se tja in poglej zmaju v oči. Zmaju v oči? Hočeš reči, da je nekje še en zmaj? V jami? Kdo pa je? Joj, toliko vprašanj. Ampak žal mi je, malček, več ti ne morem povedati. No, bom že sam odkril. Nasvidenje, hvala za pomoč. Pomagajmo mu. Mali zmaj mora sam poiskati pot, če naj izpolni svojo usodo. Uspelo mi je. Halo? Alo? Podoben je zmaju.
Poglej zmaju v oči. To mi je rekla Nesaja. Tabaluga. A? Kdo je? Tabaluga. Tabaluga? Kdo je to? Ti si. Oče, tukaj si. Ja, sin moj, tu sem. Ampak ne tako, kot si želiš. Vidiš, čeprav se je zmaju na zemlji čas iztekel, njegov ogenj še vedno gori. Spremenil se je v svetlava bleščeče zvezde. Moj oče je zvezda? Kaj, ko bi preskusil svoja krila? Poglejva, če si pravi zmaj. Le glej me. Poskusi močneje. O, no, pravi zmaj sem. A sem jaz edini zmaj, očka? Zelo osamljen bom, če bodo zvezde moja družina. Ne mislim zvezd. Pomisli na prijatelje, ki si jih srečal, in dolino, ki je do mnogim čudovitim bitjem. Te bom še kdaj videl, očka. Če boš želel govoriti z menoj, se lahko spet srečava. Ali pa me pokliči v sanjah in obljubim ti, da bom vedno s teboj. Zelo sem ponosen na te, sin moj. Zato je tvoj oče najsvetlejša zvezda na nebu. Jaz sem Tabaluga! Poslednji svoje vrste si, postal boš kakor zmaj močan. Ko svete vsega nauči, junak boš, ki mu para ni. Vem, kdo se te boji, hudobni leteni Arktos. On ve, Tabaluga, da boš kralj, nekoč boš zginil, brez sledi, brez sledi, izginil boš.